Drage dame, spoštovani gospodje, prijazen pozdrav v oddaji Petkovo jutro. Tudi danes smo za vas pripravili zanimive vsebine in seveda zanimive goste. V mesecu septembra obeležujemo Alzheimerjevo dan, zato smo v studiu v naše goste povabili predsednika društva Spominčice Novo mesto, gospoda Jožeta Pečnika. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala in pa vsem pozdrav vsem gledalcem. Mogoče za začetek, da zaupava našim gledalkam in gledalcem, kaj pomeni sploh spominčica? Sama spominčica se navezuje na prvo nekako dejanje ljudi, ki padajo v zgodno obliko demence, ker njihovi najbližnji sorodniki, sovaščani ali pa krajani iz nekega kraja, opažajo pri tej osebi, da mu pohaja spomin. In iz te besede je izvor našega, mislim, slovenskega društva za pomoč osebam z demenco in svojcem, Spominčica Novo mesto ali Spominčica Alzheimer Slovenije, tako kot je zapisano uradno, in ta potem sodeluje z Alzheimer Evrope in Alzheimer sveta. Omenila ste sem, da ste predsednik društva Spominčica Novo mesto in Dolenjske. Zakaj ste se pridružili društvu? Ja, to je bilo čist tako, veste. Moja pokojna žena Darka je začutila to potrebo, da se v novomeškem in pa v dolenjskem prostoru začne z eno obliko delovanja pomoči svojcem in pa osebam z demenco. No in ona je bila prva, pred 7-8 leti je bila prva predsednica tega združenja. Priključili so se Spominčice Alzheimer Slovenije, tako da je Spominčice Dolenjske so postale, bi rekel, nekako podružnica Spominčice Alzheimer Slovenije, ki ima sedež v Ljubljani na ulici Lize Pesjakove 9, to je nasproti pokopališče Žal in pa v bližini Soče, tako da bojo vedeli, kje je to, če bo kdo rabil kakšno obliko pomoči, da se tudi tam lahko obrne, ker oni imajo stalno odprt, mislim, da od 8. ure pa do 19. ure imajo odprt stalni telefon, lahko ga povem na pamet, to je 059, potem je pa 385 555. Ne? Torej se kadarkoli lahko obrnejo na vas. Tam so strokovnjaki, ki odgovarjajo na potrebe ljudi zaradi pomoči osebam z demenco in pa tudi svojci. Predvsem svojci potrebujejo to pomoč. Ti so vpeti v vse, kar se dogaja okoli te njihove ljubljene, drage osebe. Mogoče sedaj na začetku pogovora opišite kratko delovanje oziroma cilje društva, a ne tako v Spominčice v Ljubljani oziroma tudi tukaj podružnice v Novem mestu. Ja, delovanje Spominčice Alzheimer Slovenije, kot tudi Dolenjske in Novomeške, je prav gotovo prvo na prvem mestu pomoč osebam z demenco in pa njihovim svojcem. Tukaj je zdaj več različnih oblik dela. Osnovno, kar je, moram povedati, da Spominčica Alzheimer Slovenije organizira tako imenovane mednarodne kongrese. Letos je bil ta kongres v začetku aprila v Mariboru. Udeležili so se ga večina evropskih držav in je bil zelo dobro in pa strokovno opredeljen. Predvsem se je tukaj šlo za iskanje vseh oblik pomoči, predvsem pa pomoči, lokalne pomoči tem osebam z demenco. Tako da so se na tem kongresu predstavili vsi dejavniki občine Maribor, to je mesto občine Maribor, potem pa Ptuja in pa zanimivo Razkrižja, kjer so imeli največ teh prispevkov in pa tudi posamezni domovi starejših, kjer imajo oblike tako imenovane skupine za samo pomoč. Če zdaj povem, kongres vsi veste, da to je ena velika stvar, organizirana v takem središču, ta je bil v Habakuku, v hotelu organiziran, no, potem so pa te skupine za samo pomoč, te pa recimo na našem območju potekajo tako v krajevnih skupnostih, odnosno v ulicah, v soseskah, tudi nekaj domov
nekaj družin, nekaj prijateljev postanejo tako imenovani skupina za samo pomoč. Namreč, če je v tej sredini oseba z demenco in sosedje vedo, da je z njim to, potem se začnejo pomagati med seboj. In to je ena osnovnih oblik samo pomoči. In pol so pa še oblike, kot je recimo Alzheimer kafe. Recimo danes po končanem pohodu, sprehodu za spomin v Novem mestu, smo se pred Rotovžem zbrali in v gostiču Goga, tu lepo ob kavci, ob soko, ob vodi, ob vsem tem pokramljali, povedali drug drugemu, to je pa tako imenovana oblika Alzheimer kafe, imenujemo to. No, potem so pa še predavanje. To so pa strokovne stvari, recimo spominčica Dolenske, odnosno spominčica Novo mesto, organiziramo v knjižnici Mirana Jarca 5 predavanj, kjer povabimo eminentne goste, strokovnjake, običajno zdravnike, nevrologe, psihiatre, potem pa terapeute, pedikurje in pa pač ljudi, ki delajo z osebami z demenco. Od tiste zgodne faze preko prehoda srednje in do tiste pozne preko obdobja, ko to osebo preko zaupajo svojcem v takšni meri, da te svojci iščejo potem pomoč nastanitve v kakšnem od domov ali v domu starejših občanov. No, v Novem mestu imamo to, da imamo dom starejših občanov, ki ima oddelek za negovalni oddelek in za oddelek za demenco. To vemo, da so ravno v letošnjem letu odprli oddelek, ki sprejme 30 dementni oseb, to se pravi 30 postelj. Imamo pa tudi v Gabrski gorci, v Gabrju, imamo tudi zasebni dom, ki tu sprejema, če ima prostor, osebe z demenco. No, drugač pa po okolici pa to ima tako Metlika, kot Črnomelj, kot Trebne, kot Krško, kot Brežice. In no, Sevnici še nimajo. Imajo te domove, kjer sprejemajo osebe z demenco. Razumljiv, s pomočjo svojcev. Vedeti pa moramo, da je preko 90% preko oseb z demenco pa še vedno doma. To so tisti ljudje v zgodni fazi. Veste, ko se še ne pokažejo vse, ko še oni lahko, bi rekel, komunicirajo, ko lahko še opravljajo higieno svojo, ko recimo še kaj si skuhajo, grejo še sami ven na sprehod, grejo mogoče še kam s kom na kavco ali sok ali kaj tacega. To so te osebe, ki je pri njih prisotna demenca take ali drugačne oblike, vendar so tu. In so še tem, lahko no vidite, sami pri... Tem mi pomagamo. So še potem sami lahko skrbijo zase. Ja, je največ je ravno spominčica, pomagamo tem osebam. Torej, ki so nekako na začetku. Tem lahko še lajično pomagamo. Veste, tukaj, lejte, če pogledate, sem tu, imamo preko 10, točno 10 zloženk, aplikacij, ki se nanašajo na osebo z demenco. To so različne. Od kaj je demenca, od komuniciranja z osebo z demenco, od pravic osebe z demenco in raznih stvari, katere zdravila, kaj dodatke prehrane priporočamo. To torej, je vse celovit, te aplikacije. Celovit pristop. Celovit ne? Pristop vsega tega. Želela sem vas vprašati, glede na to, da nas gledajo tudi izven Novega mesta po celi Sloveniji, ali je spominčica prisotna tudi na drugem področju Slovenije, ne samo Ljubljana, Novo mesto, ste vse posod? Ja, so podružnice, ne, regijsko vezane podružnice, tako je recimo Primorska podružnica, kot preko Obsoška podružnica, pa je potem podružnica močna, je Ivančna Gorica, Višnja Gora, recimo zelo dejavna, z njimi največ tudi kontaktiramo in delujemo, potem je pa še močna Mariborska, ni pa v Celju, nekaj je v Kranju. Namreč tukaj so te oblike organizirane, ker je kot društvo, odnosno kot podružnica. Zdaj je vidite takole, namreč zakonodaja in pa zahteve občin, ki delno financirajo to delovanje spominčice, društvo za pomoč osebam z demenco, zahtevajo žiroračun, stalno bi rekel nagmestitev in vse ostale stvari in smo nekako prisiljeni to urediti zakonsko, kar nas zelo otežuje na nek način, ker
izgubljamo na ta način neke prostovoljce, ki se pa nočejo s tem ukvarjati, ker naši prostovoljci so bistvo po krajevni skupnosti, odnosno po vaseh in potem, organizirani 2, 3, 4 skupaj in pomagajo v tisti okolici osebi z demenco, odnosno svojcem te osebe. No in teh je največ. In moram reči, da to je tako oblika družabništva. Imamo družabnice in pa družabnike. Te se najbolj nekako saj laično izobraženi iz tega področja. Je pa to težko, mi se trudimo zdaj že kar nekaj četrto leto, da bi te osebe saj delno z 20-urnimi izobraževanji izobrazili, da bi bili bolj učinkoviti pri tem svojem delu. Vendar to brez denarja ni, ker danes predavati ne dobiti enega diplomiranega človeka, da ti bo predaval, je težko ga nagovoriti, da bo delo prostovoljc, kot mi delamo ostali. Ne? Vendar na tem področju se ogromno dela. To ne moram reči, to je nekje tam nekaj tisoč ljudi v Sloveniji, ki je vpeto v to. Praktično, da bi jaz vedel, kakšnega nagrevanja pa še ni. Čeprav zakonodaja tudi na tem področju ureja. Recimo, mestna občina Novo mesto je predvidela 6 evrov plačila za uro prostovoljnega dela. Samo povem vam, kdo bo pa šel z dementnim osebo, ki že samo sedi, mogoče po koncu ali pa vozičko, pa mu je treba to in ono tretje opraviti, za ta denar pomagati. Kakšni prostovoljci se potem pridružijo k vam? Lejte, pri nas se pridružijo največ tisti ljudje, ki začutijo v rodbini med svojci osebo z demenco. Taki želijo pomagati, ker je to njihova ljubljena, draga oseba. Ali so to sinovi, hčere, ali je mož, žena, odnosno kdo, ali pa rodbina. Ti prihajajo na naša predavanja, ki jih imamo, kot sem rekel, v knjižnici Mirana Jarca. Mi smo jih vsak drug torek v mesecu ob 17. uri. Letos bomo skušali tudi ta termin obdržati. In na teh predavanjih pričakujemo recimo enega največjega strokovnjaka, poznavalca tega področja, to je profesor dr. Zvezdan Pirtošek. Obljubljeno smo imeli že spomladi, da bo prišel, no jesen pa sigurno zdaj enkrat pride. Tako da november, december, januar, februar, marec imamo mi teh 5 osnovnih res dobrih predavanj. To niso kar tako slaba predavanja, res strokovno predavanje. No in tukaj imamo potem tudi listo prisotnosti, imamo pa tudi listo prostovoljcev, ki se pridružujejo v našo spominčico. Oni izpolnijo ta obrazec, na tem obrazcu je tudi vprašanje, če želijo sodelovati, če tega podčrtajo, odnosno napišejo zda, potem imamo njihove podatke, jih o vseh stvarih obveščamo. In oni postanejo nekak pomočniki, družabniki, družabnice, teh oseb z demenco. Ker čez čas se potem postavi povezava preko tega družabnika, družabnice, do neke osebe, kateri ta družabnica, družabnik hodi pomagati. Pomagati v tem smislu, povedajte, svojci so, povejo, jaz jutri moram imeti nujno v mesto, jaz rabim na banko, nujno moram imeti na sodišče, pa te stvari. A bi bil to dovolj, bi prišel za uro, dve. To se dogaja. To se dogaja brezplačno, brez vsega ceremonije in vsega tega. In tega je, kot sem prej govoril, 90% našega dela. Torej in hvala vsem prostovoljcem na ta način, da to pomagajo. Da pristopajo. Se povezujete tudi z drugimi organizacijami. Kako to izgleda? Vsemi, to je odprto delovanje. Tukaj v Novem mestu je nekaj 23 nekaj organizacij, ki se iz področja zdravstva in pa socialnega varovanja tega. Povezujemo se s splošno bolnišnico Novo mesto, predvsem z nevrološkim oddelkom. Hvala doktor Kolencu, ki nam tukaj pomaga. Potem z Dolenjsko lekarno, hvala direktorci magistri Abazovičevi, tudi sodelujemo. Potem je dom starejših občanov v Novo mesto, ki ima že v Novo mesto tako imenovano prijazno točko demenci. Že na vratih je ta kot še soseden dom za dela z osebami, je tudi ima tako točko.
Namreč tukaj sodelujemo vsemi društvi, od invalidov, od gluhih, od slepih, potem od breko metuljčic do trepetlike. No, trepetlika je nekaj naša sorodnica, naša sestra, če tako vzamem. Samo, da oni bolj obravnavajo Parkinsovo bolezen, mi pa vse oblike, tudi Parkinsovo, ker če je Parkinsova nekje po levih telesca v možganih, ta okvara pride do tega, ne, pa pride do prvega znaka tisti treslaji, kot jih ima, ne, imajo tudi nekaj sorodnega podobnega druge. A ne, Alzheimerova, ki ima dve tretjine, preko prizadetih ljudi, ta je najbolj pogosta. Alzheimerov je tudi, kot vemo, predsednik ZDA, filmski igralec gospod Reagan, in še take razne stvari, tako da demenca, poslušajte, nihče ni varen. Lepo imamo tukaj, lete tu, stari kralj v Notju, to je od Avstrijca Arturja napisana knjiga, svojega očeta opisuje 12-15 let in iz te knjige lahko vidimo, da demenci, če se pojavi, nihče ne more pobegniti. Ampak na drugi strani mora biti pa pravi pristop do oseb, ki so zbolele za demenco. Je tako? Prvo, kar je bistveno, da rodbina, svojci te osebe se ne more razdeliti, da bi rekli, zdaj ima demenco, drugo prek, ah, ne ima demence, sem žlehtje, poglej, vidiš, da skos nekaj pluje okol, skos nekaj nerga, noče tega pojest, neče onga dest, noče se več umivati, zob se ne opere po obroku in vse te stvari. To so deljene stvari, ker mi zagovarjamo v spominčici ali samo v Sloveniji, zagovarjamo obliko, kjer naj bi svojci, rodbina, to se pravi družina, oče, mama, sin, hčerka, zet, snaha in te stvari, tudi vnuki, vsi ti stopili skupaj, se vsedeli, pa se o vseh teh problemih, težavah pogovorili. Ne da en pelje voz v to smer, drug v to smer. Tukaj se oni morajo dogovoriti, kako bodo do, recimo, dementnega očeta nastopili. Ker če ne bodo skupno delali, bo on v tej zgodni fazi začel igrati. On igra kot nekdo igralec na odru. On se prilagodi. Prej se bo on prilagodil vsemu, kot pa ti domači njemu. Pa se jih ravno te morajo prilagoditi te osebi. In ko to sozvočje nekaj dosežijo, potem to deluje. In poglejte, v to konferenco rodbinsko o demenci povabijo še nevrologa, lahko psihiatra, splošnega zdravnika. Ker, poslušajte, brez osebnega ali družinskega zdravnika ni poti začetka jemanja takih in drugačnih zdravil ali pa dodatkov k hrani. Rodbina mora prvo se obrniti na osebnega zdravnika. Ta je tisti, ki te osebe pozna, ima celotno kartoteko in na tej kartoteki piše, kaj in kako naj mu bi pomagali. To je bistveno. Torej, družina je tista ta prva celica, ki pristopi in razume. Kaj pa okolica v Sloveniji? Okolica, pa poglejte, koliko je ta okolica prijazna do te osebe. Ker če pogledate vi v slovar tujk, boste videli demenca, kaj je? Slabšalno, poniževalno je napisano oseba, ki mu ohaja um, ne, duševno bolna oseba. Pa to ni res. Demenca je danes priznana kot bolezen. V svetu jo priznamo in prepoznamo kot bolezen. To se pravi, po izvoru je različna, vendar pot je grozovita. Pelje se v to, da ta oseba v poznem obdobju ne ve, kdo je, kje je in kdo so tisti, ki so okoli njega. Tudi ne prepozna žene, ne prepozna sina, nikogar. On vegetira praktično in živje in dokler se le da, je to osebo treba upoštevati kot sogovorca, kot popolno enakopravno osebo, ki ima vse pravice. Brez njega, dokler je to pri močeh, da se še on lahko potiše, se podpisuje na vse dokumente, vse ostale stvari. Potem, ko je preko skrbnistu predano enemu od zaupnikov ali karkoli, ali pa ne vem komu, tudi lahko advokatu, kakšmo in podobno, potem je pa drugo. Potem pa nastopa ta v njegovem imenu, vendar spet v
sozvočju, bi rekel, harmoniji vseh deležnikov, kot radi rečemo, v družini. Ampak potrebno je nekako ozaveščati družbo. Je tako? Družbo je treba pa skozi ozaveščati, ker pogledajte, imamo razno razne. Tako kot zdaj za pomoč poplavljencem so se nekateri znašli in hoteli zaslužiti s pobiranjem sredstev ali s pobiranjem opreme ali drugih stvari, na vse načine, a ne, danes smo brali v novicah, ko je zginilo, ne vem, 22.000 sredstev, ki jih je ena ženska zbirala za otroke, tak in drugače in podobno. Goljufije so prisotne. Zato pri teh stvarih mora iti vse preko računov, prostovoljni prispevki, če so, ker recimo ena izmed knjig, mi želimo, da dobimo prostovoljne prispevke, to je z demenco na domu, ne? Ker ne moramo sfinancirati tega več vsega skupaj, ne? Ker nas je ogromno prostovoljcev, pa tudi, če bi rekel, vsak na leto bi dobil eno kavo, bi bilo že verjetno to preveč. Ne? No, se torej trudite, a ne, tudi v se, tem svetu korak naprej oziroma na eni strani pomagati ljudem, ki so oboleli, na drugi strani pa ozaveščati ljudi, da razumejo. Gospod Jože, bova nadaljevala ta trenutek, da bova naredila kratek premor. Tako da, drage dame, spoštovani gospodje, gremo na kratek glasbeni premor, potem pa nadaljujemo pogovor z predsednikom Spominčice Novo mesto. Show me your funky style and let's get down. Show me your boogaloo. Show me your funky groove. Show me your funky style and let's get down. Drage gledalke in gledalci, v naši družbi še vedno Jože, predsednik Spominčice Novo mesto. Mogoče zdaj v tem drugem delu nam zaupate, kakšne oblike demence sploh poznamo? Ja, pogledajte, najbolj pogosto, kot sem že danes omenil, je Alzheimerova demenca. To v svetu ima 2/3 ljudi, ne samo starejših od 65 let, kot se rado govori, ampak tudi mlajši so. Druga taka razširjena oblika je prav gotovo Parkinsova, vendar Parkinsova spada v tisto skupino z levimi telesci. To so delčki maščob in beljakovin v naših možganih, kjer začnejo propadati mikroskopsko veliki delčki, ki izgubljajo funkcijo povezovanja z drugimi celicami možganov. In to povzroča potem upadanje moči teh možganov, kar povzroča potem različne tegobe. No, pri Parkinsovi je ravno to tresenje, pa izgubljanje, bi rekel, ravnoteže v smislu hoje, nagibov in vsega tega. Ne? Tako da človek nazadnje leži ali pa ostane na vozičku. No, potem je pa še tako Huntijeva, rekel na se zadnje, je rekel demenca z mlajših oseb. V Ljubljani recimo je 17-letno dekle že zbolelo za rekel demenco in so primeri, ko so mlajši ljudje oboleli tudi v Sloveniji, no, v
na 12. konferenci v Mariboru je bila prisotna oseba z demenco, s diagnozo demence, ki se še vedno s prijatelji ukvarja z veslanjem, še kolo vozi, celo v bendu igrajo na kitaro in podobne stvari. Prišel predstaviti se, povedal svoje težave in vse to sve. To se pravi, da se da to podaljšati. Kar na neke desetletje lahko, a ne? Odvisno spet, kako ta demenca je, ker demenca sama po sebi je nevrološka, zelo hitro nastajajoča bolezen lahko. Hitro da poprečje nekje umrljivosti v svetu je nekje pri 7,5 let pri dementnih osebah. Ne? Kakšna je pa trenutna statistika v Sloveniji? Razpolagate s kakšnimi konkretnimi podatki? Trenutno beležimo nekak 33,000 ljudi, da ima demenco, tako ali drugačne oblike, v sami Sloveniji. Ne? Več med starejšimi populacijo kot mlajšimi, razumijo, da ta procent močno pada, tako da med starejšimi nekje vsak četrti, peti, prebivalc starejši od 65 let že ima neko obliko demence. Pri mlajših je pa to, mislim, da 21. človek, ki ima tako drugačno obliko demence. No, tukaj tudi imamo tudi alkoholno demenco, zdaj pomenujejo, ki je vezana na sam alkohol in zaradi alkohola povzročeno odmiranje možganskih celic, ki so vzrok, same nastane demence. Ker demenca ni samo to, da se izgublja spomin. So še vse druge oblike, ki dajo misliti osebi z demenco kot svojcem, da je demenca prisotna. Ne? Ampak dotakne se lahko vsakega izmed nas, ne glede na starost, glede na hitrost življenja, tako ne, in kvaliteto. Je. To sploh ni bistveno. Sama demenca se da en malce upočasniti, ker mi vsi v spominčici se trudimo, da bi upočasnili. Zato imamo te aplikacije, zato imamo različne knjige, priporočamo pri branju in podobno, da svojcem damo nek ključ za mehne korake pri izboljšanju življenjskega sloga življenja samega te osebe z demenco. Kako pa se lahko recimo izboljša ta kakovost življenja za nekoga, ki je že vstopil v bolezen? Glejte, najvažnejše je prav gotovo kvaliteta prehrane. Prehrana, kupovana preko raznih diskontih in vseh teh, je na en način oporečna. Če več te doma pridelane hrane, domačega vrta, domačega sodnaka, domačega vinograda, zdaj pri grozdju in domačih teh proizvodov, se prav gotovo kvaliteta hrane lahko močno, močno dvigne. Ker vsi vemo, se je že, je bilo rečeno že konec, začetku tega stoletja, da je praktično iz 100% vrednosti hrane padla vrednost hrane na 45%. To se pravi, da zdaj mogoče uživamo 30% vrednost hrane, takšno kot so naši predniki, še tam pred drugo ali pa pred prvo svetovno vojno. Ne? Po kvaliteti. To se pravi hrana. Potem pa predvsem veliko zraka, veliko svetlobe, predvsem pa gibanje. Gibanje daje vse možnosti telesu in možganom. Če z možgani delamo, to se pravi, če poslušamo glasbo, glasba čudovito vpliva na dementne osebe in to je balzem za dušo, kot pravimo. Potem reševanje križank, reševanje raznih anigem, raznih teh stvari je prav gotovo to za dementno osebo zelo koristno. Predvsem pa to osebo, če ima demenco, nikakor ne moramo pustiti samo. Niti ure, dve več ne. Kje pa 24 ur, da bi kar odšli je podobno. Vedno mora biti nekdo poleg, skrbeti za to osebo, je nekak krajšati ta njegov življenjski čas. Je pa tudi to, da treba poznati korake, kaj se bo s to osebo delalo. Ne? Pogovor, zelo pomemben je pogovor. Iskanje pri te osebi tiste kvalitete, ki jih ima še ta oseba, ki jih ohranja in jih je v mladosti doživljala in jih nese sabo, nekaj je pozabila, eni sravičnime, v tisto ne drezamo. Iščemo tisto, kar še pozna, kar je za to osebo dobro, se rad spominja. Predvsem mladosti, mladostnih dogodkov, slik različnih družinskih dogodkov, kot sem pa omenil, glasba. Če je imel
rad poslušal glasbo soseda na frajtonarci, zakaj ne bi tako glasbo mu daj spustili. Ali pa dobil soseda, mu bi zaigral še vedno pa to. A ne? Če gremo na sprehod, potem prav gotovo na sprehodu prepoznava on ljudi, pogovor z njimi, nikdar ne grobo, nikdar ne odrezavo, nikdar postavljati to osebo s vprašanjem zakaj. Nikdar ne ga ciljiti v neko presojo, da bo on presodil. Poslušaj, bova šla, mi dva rajš tam okoli, ne, tista pot ti ni neznana, ampak bova šla tam okoli. Ne, gremo po tisti poti, ki je blizu, ki je temu osebi znana, ker se bo dobro počutil. Tudi peljemo ga v takšno okolje, ker ga prepoznava, ker se on dobro v njem počuti. Moramo paziti na vse stvari. Lejte, primer v Novo mesto. Lovec, dementen, nekak ponoč se iz okolice, iz domače hiše pride ven na cesto, ker je lovc, je nekaj lovskega za sabo, nekdo ga vidi iz avtomobila, prijava, policija pride, ne ve, kdo je in kaj je, ga zbijejo na tla, od njega zahtevajo ne vem kaj, ta pa nič druga kot vpije lovec, srnjak, jelen. To se pravi, na to moramo biti vsi pripravljeni. Pripravljeni, kako bi rekel. Ti organi, bi rekel, ki so v stikih od policije, pošte, potem v lekarnah, v bolnišnicah, v povsed, ki so javni prostori. V vseh institucijah, tako tam, da... Tam, kjer se pride stik s to osebno. Ker ta oseba, dokler ima te zgodne znake, ona še sama hodi po mestu. Pride pa trenutek, ko popolnoma odpove in ne ve, kje je. In seveda, se ne zna nič pomagati. Zato je potrebno ozaveščati. Številko mora imeti napisano nekje, da to številko pokaže. Mora biti toliko rutiniran, toliko natreniran, da bo to številko telefona za nekoga od svojcev skrbnikov pokazal. In seveda zato celoten sistem mora funkcionirati. Zato, ravno zato so potrebna izobraževanja. Na vseh, tudi zdravstveno sestro, tudi zdravnika je treba doizobraziti. S temi pokazatelji demence. Drugače to ne gre. Zaupajte nam, prizadane bolezen več moške ali ženske populacije, ali je to čist... Je ženske populacije veliko, veliko več. Veliko več je. Glede na to, da ste že prej omenili, da imate kar nekaj programov izobraževanj, mogoče tukaj izpostavite še nekaj, kar pripravljate v prihodnosti? Ja, letos na krasnem breku srečanju na odprtih dnevih splošne bolnišnice Novo mesto, prejšnji petek, smo postavili take stike, da smo dali osebi za stike z javnostjo, smo dali naš predviden program za izobraževanje oseb, ki bi pomagale kot državnice, državniki osebam z demencom. Ta naj bi tudi pred njih lahko. To bojo oni videli kot stroka, kaj potrebujejo. Vendar s temi izobraževanje je treba nujno začeti. Tudi do mestne občine Novo mesto smo imeli te zahtevke, že četrto leto v naših programih so razvidni, tudi preko primeri opisov in vse te stvari, tudi preko predlogi, katere stroka bi noter sodelovala, ne pri tem izobraževanju. Mi smo imeli že 14 ljudi, že pripravljeni, da se bo izobraževali. Vendar, če ni sredstev, da bi mi to lahko izvedeli, pol ne moramo to izvajati. Ne? To mora nekdo drug, ki ima denar, ki je za to poklican. Prav gotovo mesta občina in pa razne strukture, razne službe, ki so nam dane. Tako da ta projekt izobraževanja je nujen treba peljati v mestno občino Novo mesto, kot v vseh večjih krajih, ostalih občinah Dolenjske, ne kot pravimo mi še, od Žužemberka, Dolenjske, Tepec, Straže, Mirne Peči, Šmarjete, Škocjana, Šentrneja in tako. Povsod je treba, kot druge. Mi imamo stike, Sevnico imamo, Krško imamo, z Brežicam. Recimo v Brežicah imajo dom starejših občanov, imajo en breko kotiček, kjer imajo te osnovne stvari naložene na stojalo in to stojalo si lahko prosto kdo vzame, če to potrebuje. Mi delimo zadnjo številko spominčice, ravno zdaj včeraj nekaj šla, noter damo teh 10 aplikacij in to smo danes na glavnem trgu delili. Kdo je želel to vzeti? S tem tudi širite informacijo. S tem informacijo širimo, ker je praktično vse tukaj noter napisano. Kot predsednik, kakšen nasvet, sporočilo bi dali svojcem in skrbnikom, ki se recimo v tem trenutku soočajo z res težko situacijo pri bolniku? Ja, predvsem to,
Rad bi rekel, da mora imeti veliko, veliko potrpljenja, veliko spoštovanja, veliko nekega humanega odnosa do te osebe. Ta oseba je bolna, ima bolezen, ki je pravimo demenca in je treba prav gotovo na vse načine, ki so možne, bi rekel, tudi pomagati. Ker ta oseba po tako imenovane Glasgowski deklaraciji iz leta 2014 ima vse pravice, tako kot imamo mi vsi ostali državljani ali pa zemljani. Ima pravico do kvalitetne nege, do kvalitetnega zdravljenja, do kvalitetnih, bi rekel, nadomestil, prehrane in podobno. Tudi pri nas do vseh oblik pomoči, ker mi imamo tri oblike, bi rekel, pomoči za osebe, ko so, bi rekel, različno, ne samo dementne, svojci lahko dobijo do nekje 500 evrov povračila za osebo, ki je nepokretna, ki rabi 24 ur pomoči, ker jo praktično je treba vse za njo skrbeti. To se pravi, tudi teh stvari morajo vedeti. Imamo zgibanko, ki pravi pravice osebe z demenco in je noter vse to našteto. Tudi koraki so, kako do osebnega zdravnika, kako do advokata, če je potrebno, kako v bolnišnice, kako prije do diagnoze. Najvažnejše je to, da se svojci zavedajo, da to osebo, ki kaže neko dementnost, neko obliko, da je treba spraviti do osebnega zdravnika, ta pa na psihiatrijo, da se pridobi, bi rekel, diagnozo demenca. Potem se to začne malce odpirati, je večja možnost pomoči. Samo moram povedati, kadrovska primanjkljaj je po vseh teh ustanovah. 90% dementnih oseb je pa doma. In koliko jih je to, mislite? V občini Novo mesto jih je 3000. To je velika številka. To je velik. Lejte, nekje 150 ljudi je že tako, da so ali v domovih starejših, ali nekje doma. Ker spominčica Alzheimer Slovenije, mi si prizadevamo, da bi ljudje, kjer se pojavi zgodna faza demence, da te ostajajo kar se da le dolgo doma. Doma, domače okolje. Ker če mi to osebo spravimo v dom starejših ali pa nekam drugam ali karkoli, pride v drugo okolje. Celo tako daleč je poslušati, da ta oseba rabi določene predmete iz svoje sobe, iz svojega okolja, da jih prinese sabo. Tudi dele po hišču, pa tako. To so zelo velike težave. To so stresi, ki poslabšajo stanje tega bolnika. In to je treba vse upoštevati. Glede na to, da se hitrost življenja še veča, a ne, da imamo vedno več stresa, vedno več izzivov, vedno več bo bolezni, smo pripravljeni na takšno prihodnost? Ta trenutek ne. V svetu, dobro, v bogatem zahodnem svetu, ne, Norveška, Danska in te države, tam že oblikujejo cele vasi, naselja z dementnimi osebami in pa njihovim, bi rekel, državniki, državnicami, kjer jim pomagajo. Tam v tistih naseljih je praktično vse kot v okolju, ki ga je ta oseba poznala. So trgovine, so gledališča, so, bi rekel, restauracije, pivnice, praktično vse, kar potrebuješ. Krasna sprehajališča, vse v zelenem, v rožcah in vsem tem. Tega pri nas ni nikjer še. Pri nas imamo zelo malo domov, oskrbovanih domov, varovanih domov, ker te osebe z demenco v tej pozni fazi, ko praktično rabijo popolnoma nego, se od časa do časa še prebujajo, če tako rečem, in zahtevajo določene stvari. In jih ne moramo tlačiti samo v plenice, ne moramo jih tlačiti samo ali pa hraniti z raznimi tabletkami za spanje in tako dalje. Sam vem, sem imel taščo, pa mi je bilo hudo, ko sem 3 dni hodil k njej, pa ni spregovorila besede. In vem zakaj. Zato, ker je zaužila preveč uspavalnih tabletk, brez našega privoljenja. Ko je pa to prenehala, ali pa smo mi dosegli, da je se to prenehalo, je ta oseba začela govoriti. Je prišla na voziček, smo jo pripeljali, smo lahko se pogovarjali, je želela domov. In ko je doma bila, to je bila načitana oseba, ki je v naši družini znala 3 jezike, od italijanščine, nemščine in tako naprej. In kaj je? Na vozičko
pred knjižno omaro, spalco svojo, je knjigo porinila, šla k drugi. Pa sem rekel, tašča, pa preberete. Jaz sem to prebrala. Jaz poznam vsebino. Še to je govorila, potem, ko je vse prišla. Vite, pa vsem po 6-7 mesecih umrla. Vite, to so te pretresi za svojce, ko želiš pomagati, pa praktično ne moreš pomagati. Vendar so veliko potopljenja, veliko družbene pomoči in solidarnosti. Solidarnosti nas vseh za te osebe treba najdeti, rekel, več sonca pod tem nebom. Več čistega zraka, kot bi rekel, toplote. To je zaključiva, zaključiva za to nekako dobro mislijo najin pogovor. Jaz se vam zahvaljujem za obisk v studio, za vaše dobro delo in seveda, da ga tudi v prihodnosti za tako veliko strastjo še naprej delite med vse nas. Ja, hvala lepa vam. Mislim, TV je Novo mesto, vašem kanalu. Veseli me, da ste nas povabili. Žal mi je, da ni nas več. Vas vabim na druge preditve, ki bodo. Prišli tudi daj na kakšno predavanje. Ne zamudite pa intervjuje z profesor doktorjem Zvezdanom Pirtoškem, ker bo takrat pripravljen tudi kaj spregovoriti. Je pa vsem za Slovenijo in za tujino, kot pravimo, tata mata. Ogromno ve in ogromno pomaga. Super. Jože, hvala. Drage dame, spoštovani gospodje, mi gremo najprej na kratek glasbeni premor, potem pa na napovednik dogodkov. I look up from the ground to see your sad and teary eyes. You look away from me and I see there's something you're trying to hide. And I reach for your hand but it's cold, you pull away again. And I wonder what's on your mind. And then you say to me, you made a dumb mistake. You start to tremble and your voice begins to break. You say the cigarettes on the counter weren't your friends, they were my mates. And I feel the color draining from my face. And my friend said, I know you love her, but it's over, mate. It doesn't matter, put the phone away. It's never easy to walk away, let her go. So I still look back at all the messages you'd sent. And I know it wasn't right, but it was fucking with my head. And everything deleted like the past, yeah, it was gone. And when I touched your face, I could tell you're moving on. But it's not the fact that you kissed him yesterday. It's the feeling of betrayal that I just can't seem to shake. And everything I know tells me that I should walk away. But I just wanna stay. And my friend said, I know you love her, but it's over, mate. It doesn't matter, put the phone away. It's never easy to walk away, let her go. It'll be okay. It's gonna hurt for a bit of time. So bottoms up, let's forget tonight. You find another and you'll be just fine, let her go. Pass like time, and they can't steal love you're born to find. Napovedujemo pestro dogajanje v naslednjih dneh. V petek 22. septembra se pridružite Evropskemu tednu mobilnosti in doživite dan brez avtomobila na številnih lokacijah. Glavni trg Novo mesto, trg zbora od poslancev Kočevje, mestni trg Metlika ter park in parkirišče pri občinski stavbi Trebnje. Prav tako vas v petek vabimo na nepozaben dan za družine v parku pri Mladinskem centru Brežice.
Sobota 23. septembra bo v znamenju odprte kuhne na glavnem trgu v Novem mestu. Obiščite nas tudi na delavnici Moja medalja, nagrado Brestanica ali pa se prepustite glasbeni magiji na gledališki predstavi Jazz v Mestnem gledališču Ljubljanskem v Kulturnem centru Semič. Nedelja 24. septembra bo posvečena ljubiteljem kolesarjenja pri dogodku s kolesom do Kamnitega gozda. Zberemo se pri muzejski hiši v Semiču. V torek 26. septembra vabljeni na pogovorni večer z Dijano Matković v klub KKD Krško. Sreda 27. septembra prinaša obeleže Svetovnega dneva turizma. Pridružite se nam na vodenih ogledih vodovodnega stolpa in mesta Brežice ter se udeležite vodstva in delavnice na gradu Brestanica. Vabljeni, da skupaj naredimo te dni nepozabne. Ne zamudite teh izjemnih priložnosti za druženje, zabavo in odkrivanje lepot našega okolja. Se vidimo na dogodkih. Septembra pa so se odprla vrata bazena Novo mesto. Kot se za takšno športno pridobitev spodobi, so odprtje pospremili v pravem slogu. Poglejmo si sedaj vsi skupaj, kako je to izgledalo. Potem, ko so 1. septembra odprli vrata bazena Novo mesto, so ga uradno slovesno namenu predali teden dni pozneje. Kot se za takšno športno pridobitev spodobi, so odprtje pospremili v slogu. Čas bo za celi svet, čas bo pomlajšal ta planet in ko najo ne bo, ostala bo roč na tom nebo. Čas bo ohranil vodu, vse bo postalo stahru in ko najo ne bo, ostala bo duša. Pomemben del novomeške športne infrastrukture, ki je na voljo tako profesionalnim kot rekreativnim plavalcem, je razveselil številne novomeščane in novomeščanke. To je velika pridobitev za Novo mesto, ki je 40 let se je čakalo. Vsi župani so bili slabi, zdaj pa imamo prvič župana, ki pa je naredil za Novo mesto ogromno. Lep objekt v tle, v naravnem okolju bomo lahko hodili tudi še pol, ne samo plavati, ampak tudi okrog, pa lepo, lepo se mi zdi. No, jaz sem še z unih cajtov, ko sem z mamo hodil v Krki perilo prat, ne. No, tukaj se nisem star, da bi jaz prav, ampak je pa ona. In da bi v kakšnem bazenu sanjali, da bi bilo na umest, mislim, sanje so že bile pol v naslednjih desetletjih in da je to danes tukaj, pa to res fajn. Bazen nam je zelo všeč, meni je osebno predvsem ta pogled skozi stekla, ki je sama narava, imaš res tak nek mističen občutek, ki si noter. Drugač pa ja, uporabljali ga bomo, predvsem otroci, ki bodo hodili v celoletno plavalno šolo. In jaz mislim, da to je res neka taka investicija, ki ni bila lahka, ampak po moje je bila zelo upravičena in mislim, da bomo novomeščani zelo veseli to, ko bomo uporabljali. Jaz sem danes 1 uro 15 minut odplaval, fantastična zadeva, res. Zelo urejeno, čisto sprejem, ker sem prišel res enkraten, tako da sem zelo zadovoljen, da je ta bazen začel enkrat delati v Novem mestu. Še najbolj pa se bazena veselijo v obeh klubih. Triatlonski klub letos obeležuje 10. obletnico delovanja in smo zelo veseli, da smo dobili ta bazen, čudovit bazen, kot neko rojstnodnevno darilo od okroglem jubileju. 10 let smo plavali na, rečemo, zdaj se upamo reči na premehnem bazenu na Grmu, katerega smo bili sicer veseli. Tako da smo izjemno veseli te nove pridobitve, katero bomo s pridom izkoriščali in upamo, da bomo mlade in stare prevabili k triatlonu in k plavanju. Plavalni klub je nastal kot nadaljevanje plavalne šole triatlonskega kluba, ker je prišla novica, da bo v Novem mestu novi bazen, smo rekli, prav je, da ima Novo mesto plavalni klub. Takrat smo nekaj nas iz triatlon kluba, aktivnih članov, naredili sestanek, ustanovili plavalni klub in začeli z delovanjem. Mi bazen porabimo že cel poletje, smo bili pač tesni noter, z svojimi novimi skupinami smo pa začeli že 1. septembra. Z bazenom zaokružujejo podobo in ponudbo Olimpijskega centra Novo mesto.
Poleg dvorane za atletiko in kolesarstvo sedaj dobivamo plavalni bazen, ki na nek način zaokružuje infrastrukturo za, tudi za triatlon, predvsem pa zaponuje vrzel v regijski športni infrastrukturi, torej dobivamo plavalni bazen, tukaj sta umeščena dva, 25-metrski in 20-metrski in verjamem, da s tem tudi nameščani oziroma dolenci dobivamo možnost, da se bomo bolj posvetili temu seveda za zdravje zelo koristnemu športu. Plavanje ok, je zelo naporen šport, ampak je zelo zdrav šport, zelo motorično zahteven, ampak glede na to, da so ti otroci pa radi v vodi, se zelo radi tudi naučijo in potem to razvijajo naprej, seveda Novo mesto je zelo razvito, Dolenjska je zelo razvita, ampak vendarle imate tudi druge športe, vendarle se bo pa marsikdo verjetno tudi za to odločil, sploh ker je nova stvar. Bazen je res krasen, lepo umeščen v okolje. Bazen bo naredil eno popravo, zgodovinsko napako, da je bilo Novo mesto brez bazenov. Zelo je pomemben z vidika plavalne kulture, ne samo tekmovalnega športa, namreč plavanje je primerno za vse generacije in zagotovo bo bazen pouhan v prihodnje, mogoče bo zato potrebno nekaj časa, prepričan pa sem, da bojo Novomeščani ga vzeli za svojega in se bo v njem odvijale številne dejavnosti. Z objektom, v katerem je 15 zaposlenih, upravlja Zavod Novo mesto. Gre za en največjih razvojnih potez v zadnjem času, ko bodo seveda novomeški občani in tudi drugi obiskovalci lahko prosto hodili na rekreativno plavanje v modern velik bazen. Za naš zavod je to velik zalogaj, mi do sedaj nismo upravljali takšne infrastrukture, smo se pa celo poletje na to intenzivno pripravljali, tako da sem prepričan, da smo zdaj že na pravem štartu za to poslanstvo. Želimo si, da bazen spoznajo vsi občani, tudi širša javnost in da ga sebi v prid uporabljajo, se pravi ali s plavanjem, raznimi vodenimi dejavnostmi. Želimo si, da bi v naše okolje prišli tudi športi, ki prej tukaj niso imeli prostora, mogoče kakšno sinhrono plavanje. Ni pa to wellness objekt, kot smo bili vajeni v našem okolju, se pravi bazen uporabnika ne nagovarja k temu, da pride občasno enkrat na mesec na razvajanje, ampak da ga uporablja, se pravi, večkrat tedensko in da s tem zagotavlja kontinuitetno vadbenega procesa. Naložba je stala 6,8 milijona evrov, 890 tisočakov pa še oprema. Denar je v celoti šel iz občinske blagajne. Želimo si, da v letu dveh zastavimo tu drugo fazo, to je zunanji olimpijski bazen, torej 50-metrski bazen in pa dograditev same dvorane, se pravi z tribuno dodatno in pa tudi ureditev zunanje okolice. Vse to nekako vidimo, da bi lahko tudi s pomočjo države dokaj hitro se realizirali. Uporabniki lahko izbirajo med dnevno, mesečno in sezonsko vstopnico. Bazenski kompleks, v njem je na voljo tudi savna, je med tednom odprt med 8 in 14 uro ter med 16 in 21 uro, ob sobotah pa med 10 in 20 uro. Zelo smo zadovoljni, se pravi navdušeni nad tem, da so ljudje navdušeni, da so ga sprejeli, da pridejo z veseljem. Bomo rekli, tisti, ki se zavedajo pozitivnega učinka, prihajajo vsak dan in so zadovoljni. Bazen bo pomembno vlogo odigral tudi v mednarodnem projektu Var Cities, ki sporoča, da je oblik gibanja veliko. Eno je tudi plavanje. Se pravi tudi gibanje v vodi. Ki je vse življenjsko gibanje, to je vse življenjski šport, to moramo seveda tukaj omeniti, je primeren za vse generacije in oblike ljudi. Seveda bomo podprli tudi programe, neposredno iz projekta Var Cities, tako z opremo, kot s podporo razvoja v bistvu teh programov in del teh programov se bo dogajal seveda tudi v bazenu. Bazenski kompleks je sicer že pred odprtjem dobil Zlati svinčnik, zbornice za arhitekturo in prostorsko načrtovanje. Drage dame, spoštovani gospodje, na Facebook strani televizije Vaš kanal smo tudi zaključili nagradno igro. Sedaj se bo od spodaj na ekranu izpisala oba imena, ki prejmeta lepo nagrado Juge v vsakdanjem življenju iz Novega mesta. Prišli smo do konca tudi petkovega jutra. Hvala, da ste nas gledali in do prihodnjega petka ostanite pozitivni in nasmejani.